Spoštovani poslušalci Radia Študent, spoštovani poslušalci v Švicariji, ki ste tukaj na diskurzivnem dogodku APR oziroma aktualno-politične redakcije Radia Študent. Dogodek smo naslovili Novinarstvo in institucije, aktualna politika v živo. Gre za skup večjih panelov. Ta je tako imenovano predvolilno soočenje kulture v Evropski uniji, ki ga soorganiziramo z Zavodom Motovilo ter društvom Asociacija. Ob 6. uri sledi še en panel, in sicer Ujemi me, če me moreš, oziroma kako se preganja gospodarski kriminal, in pa ob 8. še Fuzbal je biznis, ja in, kjer bo pogovor z Matjažem Kekom. Zdaj pa besedo prepuščam Tjaši Pureber, moji somoderatorki, jaz sem pa Mateo Hočuščak. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Čez dobra 2 tedna bodo potekale po celotni Evropski uniji volitve v Evropski parlament. Volitve prihajajo v času, ko se Evropa sooča s številnimi izzivi, ko je vse več delitev, ko je vse več sovraštva, in zagotovo se tukaj zastavlja vprašanje, na kakšen način se v to situacijo, to politično situacijo vpeljuje tudi umetnost in kultura. Zdi se, da smo pred izzivom. Bo umetnost in kultura, kot jo razumemo znotraj Evropske unije, dejansko tisti kohezivni, vključujoč, povezujoč element odprte in strpne družbe, ali pa bo kultura uporabljena za retradicionalizacijo evropske družbe, za poglabljanje teh divizij, ki jih vsi občutimo. In z vsemi temi vprašanji se bodo morale soočiti tudi kandidatke in kandidati za Evropski parlament, v primeru seveda, da jim uspe preboj vanj. Bodoči poslanke in poslanci se bodo morali praktično takoj soočiti z vprašanji, kot so, kakšno vlogo igra kultura v kontekstu skupnih evropskih vrednot. Na kakšen način se lahko kultura vključuje v vse ostale sektorje, tako v smislu sredstev, kot v smislu seveda programov. Na kakšen način boste ali ne boste podpirali dvig proračunov za kulturo, tako na vseh pravzaprav postavkah znotraj Evropske unije. Boste prepoznavali kritično držo sodobne umetnosti in kulture ali ne? Boste prepoznavali nove metode in tehnologije upravljanja različnih institucij v kulturi ali pač ne? Na kakšen način si boste prizadevali za izboljšanje delavskih pravic kulturnic in kulturnikov, umetnikov in umetnic, tako znotraj Evropske unije, kot tiste, ki v Evropsko unijo šele prihajajo? Kakšno je vaše stališče do mobilnosti in seveda digitalizacije? Pomembno je, da slišimo, kako se pravzaprav opredeljujete do vseh teh vprašanj in izzivov, in zato smo danes tukaj. Z nami so, in tukaj bom naštela kar po vrsti, po abecednem redu, Jernej Ahčin, SNS, Đorđe Berak, SAB, Tanja Fajon, SD, Irena Joveva, LMŠ, Gregor Perič, SMC, Domen Savič, Povežimo se, Igor Šoltes, Desus, Violeta Tomić, Levica in pa Žiga Turk, NSI. Soočenje bo potekalo v 2 krogih. Najprej se bomo pogovorili o mobilnosti, nato se bomo pogovorili o vprašanju sredstev, potem pa seveda sledijo še vprašanja publike. Za vsako vprašanje imate na voljo 1 minuto in pa 2 repliki po 30 sekund. Prepričani smo, da bo v tem pogovoru vladala strpnost. Prosim, da replike nakažete z dvigom roke. Prvi sklop torej poteka o vprašanju mobilnosti. Vemo, da je mobilnost nekaj, kar znotraj Evropske unije je pravzaprav postala norma, kar se tiče kulture in umetnosti. To je nekaj, kar Evropska unija izjemno spodbuja in nekako vlada prepričanje, da je mobilnost tisti element evropske družbe, ki pravzaprav spodbuja izmenjavo dobrih praks, idej, in v veliki meri to seveda poteka. Po drugi strani se je mobilnost izkazala tudi za past. Spremenila se je vse večjo prekarnost, v bistvu večnega potovanja od ene rezidence do druge, od enega projekta do drugega, in s tem se seveda odpira tudi vprašanje varstva delavskih pravic umetnic in umetnikov, ki živijo in delujejo znotraj Evropske unije, in seveda, kot rečeno, vseh tistih, ki vanjo prihajajo za daljše ali krajše časovna obdobja. Zato me pravzaprav zanima, kakšno je vaše stališče do mobilnosti. Na kakšen način znotraj konteksta tovrstne evropske mobilnosti pravzaprav razumete vlogo Evropske unije pri zagotavljanju večjih delavskih pravic za umetnice in umetnike, in pa kakšen je pravzaprav, glede na to, da imamo čedalje večje težave z delovnimi dovoljenji, z vizumi in tako naprej znotraj šengenskega prostora, vaše stališče do morda uvedbe enotnega šengenskega vizuma. Prosim.
Ja, moje stališče oziroma naše stališče glede mobilnosti, zdaj, ko ste zastavili to vprašanje, je, da v bistvu jaz pa mi podpiramo nekako mobilnost znotraj Evropske unije, znotraj evropskih narodov, se pravi, da se izmenjuje neka prava umetnost, neka tradicionalna umetnost, taka, ki je bila včasih, ne neka novodobna, degenerična umetnost. In kar se tiče mobilnosti, se pravi, če bi evropski narodi med sabo sodelovali in bi podpirali iz ene države v drugo recimo izmenjavo nekih pravih kulturnih vrednot, bi seveda to mi čisto podpirali. Sam današnja multikulturna situacija je pa taka, da se omogoča neke dekadentne zadeve, ki sploh ne pašejo v naš kulturni prostor in multikulturnost, recimo, ki jo danes izpostavljajo te krogi, ne, je pač nažalost taka, da ne moramo podpirati. No, to je torej stališče SNS-a. Kakšno je pravzaprav vaše stališče? Na kakšen način si bi prizadevali za izboljševanje delovskih pogojev, ki vemo, da so vse bolj prekarni za umetnice in umetnike? Kako vidite vi mobilnost? Torej, odprte meje so tisto, kar je v Evropski uniji nekako najbolj upremljivo, ne? Če se spomnimo nazaj, mladi se seveda tega ne spomnite, ko smo še imeli meje, ko smo čakali v vrstah na mejah, a ne, švercali kavo, pa kavbojke, a ne. In sem prepričan, da noben danes državljan Evropske unije pa Slovenije si tega več ne želi, a ne. Sploh pa kulturniki. Pri teh volitvah ne gre samo za to, ali se bojo kulturniki svobodno sprehajali. Tu gre na splošno kontekst, ali se bomo sploh sprehajali več odprto in svobodno v okviru Evropske unije. Mislim, da je en primer recimo sosednja država Avstrija, ki kljub temu dogovoru zapira meje in tudi omejuje vse državljane. Jaz to jemljem nekako in v stranki SAB to jemljemo kot odprt konflikt do Slovenije in do Slovencev, tudi posledično do umetnikov, kulturnikov. Hvala, gospod Berak. Gospa Fajon, enako vprašanje. Kakšno je vaše stališče do morebitne uvedbe enotnega vizuma za umetnice in umetnike znotraj šengenskega območja in pa seveda na kakšen način menite, da bi lahko Evropska unija podpirala mobilnost, morda tudi drugače, kot jo podpira sedaj? No, jaz bi bila vsekakor tej ideji močno naklonjena, ker je kultura v osrčju vedno bila in vedno bo evropskega projekta. Vedno kultura združuje ljudi, narode, države, ne pozna jezikovnih ovir in ves kulturni in kreativni sektor v resnici igra zelo pomembno vlogo pri razvoju, gospodarskem, socialnem razvoju. Zato se mi zdi, da je pomemben tudi pri omogočanju izgradnje nekih mednarodnih odnosov. Kultura, kot sem rekla, lahko združuje in imamo že danes veliko projektov medkulturnega sodelovanja. Mobilnost pa je tista, ki bi jo jaz in ki jo Socialni demokrati močno zagovarjamo. Govorili bomo pozneje o finančnih številkah, ampak ker smo ravno v februarju v Evropskem parlamentu potrdili podvojitev proračuna za prihodnjo finančno perspektivo za ustvarjalno Evropo, je en velik steber tu namenjen prav mobilnosti kulturnikov, ustvarjalcev, zato se mi zdi to izjemno pomembno. Hvala. Najlepša hvala. Enako vprašanje, pa morda tudi vprašanje enotnega vizuma. Jaz sem prav tako naklonjena tej ideji enotnega vizuma. Kar se tiče mobilnosti, mislim, da so tukaj potrebni sistemski ukrepi, bolj sistemski, v smislu, da se zagotavlja enako tako tistim, ki pridejo, recimo, če govorimo o Sloveniji, torej kulturnim delavcem, ki pridejo sem in obratno, torej našim, ki gredo drugam. Prav tako podpiram podvojitev sredstev za program Ustvarjalne Evrope, tudi v slovenskem proračunu recimo je, če govorimo o rebalansu, je namenjenih tokrat več sredstev za področje kulture. Skratka, vloga kulture po mojem mnenju je in mora biti pomembna pri, bom rekla, dojemanju različnosti in konec koncev poudarjanju tega spoštovanja. Različnost in mobilnost delavcev v kulturi je ključna tudi zaradi različnih projektov. Mogoče je tukaj še za razmisliti o tem, da bi se v okviru finančne perspektive malo bolj porazdelila ta finančna sredstva, da ne bi bilo vse recimo na začetku v prvih 2 letih, da bi bilo bolj enakomerno porazdeljeno. Najbrž bi tudi to pomagalo.
Najlepša hvala, gospa Joveva. Gospod Perič, vidim, da so tukaj replike, ampak bomo pustili najprej prvi krog, da vsi povemo svoje, potem pa so na vrsti replike. Tako da, gospod Perič, prosim. Hvala lepa, lep pozdrav. Vemo, da je Evropska unija izredno močna na gospodarskem, ekonomskem, finančnem področju, ima tudi zelo pomembno vlogo v globalnem smislu. Predvsej bolj šibki smo pa na tistem mehkem področju, torej sodelovanje med ljudmi, med narodi, in zdi se mi, da je prav kultura tisto, kar nas lahko pomakne korak naprej. To se še toliko bolj pozna danes v današnjih razmerah, ko vidimo, da in nacionalizmi in populizmi in vse tisto, kar dejansko ogroža in razdira, kar je bilo doslej narejenega, ogroža pa tisto, kar bo jutri, torej če bodo tisti, ki nasprotujejo ideji Evrope kot take, dobili močan vpliv, se bomo težko pogovarjali jutri o kulturi, ampak se bomo pogovarjali o kakšnih drugih stvareh. Zato mislim, da je potrebno krepiti vlogo kulture kot take, ampak ne zgolj deklaratorno, ampak tudi s pomočjo ustreznih finančnih sredstev. Torej slišali smo že, da je bilo nekaj v tem smislu narejenega, veliko več se pa da narediti tudi v nekem skupnem okviru, predvsem na področju izobraževanja kot neke nujne vsebine. Najlepša hvala. Gospod Savič, kakšno je torej vaše mnenje? Spomnimo, da danes je to soočenje pravzaprav s strani kulturnikov za kulturnike in nas pravzaprav zanima tudi zelo konkretno, na kakšen način boste podpirali dejansko izboljšanje pogojev dela za umetnice in umetnike v Evropski uniji, če ste izvoljeni. Hvala lepa. Mislim, da že lista oziroma da ime liste Povežimo se konotira to, da smo naklonjeni vzpostavljanju različnih povezovanj oziroma različnih povezav med posameznimi sektorji oziroma med posameznimi državami, umetnicami, umetniki. Jaz bi tukaj ločil dve komponente kulture oziroma problema zaposlovanja na področju kulture. En problem je pač gospodarski oziroma ekonomski, drug je recimo temu kulturni, ideološki. Na področju ekonomskega problema je prekarnost ena od največjih rak ran, ne samo v kulturnem sektorju, ampak na globalnem evropskem nivoju, in tukaj je treba veliko več dela posvetiti ne samo sredstvom in financam, ampak tudi nadzoru in izvajanju tega nadzora in preprečevanju problematičnih praks. Najlepša hvala. Gospod Šoltes, za vas enako vprašanje. Na kakšen način bi zagotovili, da mobilnost ne bi postala izgovor za prekarnost? Ja, se pravzaprav ta mobilnost ne pomeni nič, seveda, če nima same vsebine, in ravno pri umetnosti je mobilnost lahko tista pomembna gonilna sila za bogatitev, izmenjavo in za tisto vlogo kulture, ki jo sicer mora imeti tudi v evropskem prostoru v času, kot ga živimo danes. Res je, da se pri tem postavljajo tudi čisto ekonomska ali pa eksistencialna vprašanja, in če kultura v svoji osnovi ne bi imela meja, ne bi pravzaprav rušila te administrativne meje in seveda dejansko ima v tem birokratskem smislu, in tukaj ravno, ko ste omenili ta skupni vizum tudi za države izven Evropske unije, mislim, da bi s tem Evropa lahko pokazala eno bolj odprto srce, če ga že pri drugih vprašanjih ne zmore pokazati. In ravno v tem delu mislim, da poleg tega je ključen moment tudi ta povezanost glede reševanja prekarnosti kot največjega izziva, ki postaja zdaj žal prevladujoča oblika razmerij in storitev. Najlepša hvala. Gospod Turk, kako gledate v NSI-ju na vprašanje mobilnosti umetnic in umetnikov? Na kakšen način bi poskrbeli, da se izboljšajo pogoji delovanja zanje znotraj Evropske unije? Ja, najprej moram povedati to, da v Novi Sloveniji zelo resno jemljemo vprašanje kulture in resno jemljemo tudi vprašanje Evrope in Evropske unije. Te dve vprašanji sta povezani, danes govorimo, popularno je govoriti o krizi Evropske unije. Deloma je ta kriza povezana z tem, da smo pozabili ali pa pozabljamo, v čem je smisel Evropske unije. Po mojem, ta smisel Evropske unije ni v maslu in jeklu, tudi ni v poceni telefoniranju, v EasyJetu ali pa v tem, da imamo vsi enako notelo, ampak da je to nek institucionalni okvir, ki daje možnost za rast tega, čemur pravimo evropska kultura. Ta evropska kultura ima svoje korenine, ta evropska kultura ima ogromno razlik med posameznimi državami članicami, ima pa tudi ogromno skupnega in vsi vemo,
da to skupno izhaja iz judovsko-krščanskih koreni. Dobro. Če lahko dokončam še. Čas se je iztekel, ampak bo zagotovo znotraj replik priložnost še za kaj drugega, mogoče tudi za odgovor na vprašanje, kako boste zagotovili boljše pogoje dela. Gospa Violeta Tomić, na koncu še vi, kako v Levici vidite vprašanje mobilnosti, prekarnosti umetnic in umetnikov, kaj boste naredili, da bo znotraj Evropskega parlamenta morda bolj slišan ta glas? Ja, hvala za vprašanje. V Levici se zelo veliko ukvarjamo z kulturo in z umetnostjo, saj je znotraj naše stranke kar veliko umetnikov z raznih področji, seveda. Bila sem na to temo tudi na eni debati v Berlinu in moram reči, da se umetniki tudi tam in povsod po Evropi srečujejo s podobnimi težavami kot tukaj v Sloveniji, kajti zadnja desetletja je Evropska unija reševala samo banke in bančni sektor, kar je predvsem področje umetnosti vrglo v popolnoma prekaren položaj. In ko sprašujete glede skupnega vizuma, ja, seveda, ampak nikakor ne sme biti to v obliki socialnega dumpinga, kakorkoli. Mi vsekakor zagovarjamo skupni nabor socialnih pravic. Umetnik mora živeti in preživeti od svojega dela, kajti dostojno preživetje vseh zaposlenih v umetniškem sektorju je v prvi vrsti naša skrb. Kajti vemo, da... Najlepša hvala. Bom še kaj povedala. Najlepša hvala za začetek. Zdaj so na voljo vaše replike. Želimo si, da bi mogoče slišali čim več konkretnosti. V tem prvem krogu seveda ste povedali kar precej splošnih stvari, ampak mogoče bi bilo zanimivo zagristi dejansko v vprašanje konkretnih politik, ki jih zagotovo v vaših programih imate. To je zdaj priložnost, da poveste, kaj konkretno nameravate na vprašanje mobilnosti narediti. Gospod Ahčin, prijavili ste se prvi k besedi. No, jaz bi dal samo repliko socialnim demokratom v tem primeru, ko ste rekli, da nekako združuje se pravi Evropa, ta kultura. Meni se zdi, da multikulturnost niti slučajno ne razdružuje Evropa, ampak jo razdružuje, ker vsi ti multikulturni tokovi delajo narode še bolj neenotne. In če so narodi bolj neenotni, težje sodelujejo, in če težje sodelujejo, težje konkurirajo na svetovni sceni. Tako da tukaj se ne moram strinjati, da združuje to narode, ta kultura, današnja multikulturnost. Neke drugačne vrednote in kultura na teh vrednotah, kot bi združevala evropske narode, kot ne vem, moč, slava, čast, bi pa bilo malo drugačne. Hvala lepa. Želite repliko, gospa Fajon, izvolite. Jaz mislim, da bi, če bi zdaj poslušali to umetniki in kulturniki, bi verjetno jim bilo zelo hudo slišati, da kultura ne združuje. Verjetno pri nacionalistih je ta ideja zelo prisotna, nažalost, in jaz upam, da bomo znali temu reči ne. Zame, izhajam iz kulturne družine, imam veliko umetnikov in kulturnikov v družini, je kultura tisto, kar ne pozna meja. In Evropa je ravno bogastvo v raznolikosti kultur. Najlepša hvala. Gospod Savič. Hvala lepa. Vprašali ste konkretno. Eden od problemov oziroma ena od zadev, ki jo v Povežimo se vidimo kot eno glavnih proponentov stanja takšnega, kakršen obstaja, so zagotovo javni razpisi, nadzor nad javnimi razpisi in celoten potek javnih razpisov. Tako v Evropski uniji kot v Sloveniji se ravno na področju kulture dela, ne bom rekel največja škoda, ampak se dela škoda ravno z razpisi, ki so v bistvu po eni strani sami sebi namen, po drugi strani pa ne zagotavljajo neke socialne varnosti oziroma ne zagotavljajo nekega odnosa, nekega odnosa do in prejetih sredstev in potem stvari, ki so izvedene za prejeta sredstva. Najlepša hvala. Gospa Tomić je imela repliko, potem še enkrat gospa Fajon, gospod Turk. Ja, moč, slava, čast, to nam spominja na neke druge čase, za katere upam, da se nikoli več ne bodo ponovili. V različnosti je bogatstvo. In kar se tiče kulturnikov, so tisti, ki nosijo plamenico razumevanja in širine, in ravno zaradi tega je tako pomembno, da se borimo proti prekarnosti v kulturi, proti težkim razpisnim pogojem v kulturi. In pri izmenjavi moram poudariti, da so zavarovalnine recimo pri umetniških zbirkah tako visoke, da si jih mnoge galerije ne morejo privoščiti. Tukaj država lahko naredi zelo veliko, predvsem pa Evropska unija s pametno politiko. Najlepša hvala. Gospa Fajon, vi ste imeli še eno repliko?
Mislim, da je potrebno vseeno opozoriti, da je še vedno kultura v veliki meri v nacionalni domeni, ko gre za reševanje prekarnosti, zaposljivosti in konkretno recimo, ko gre za prekarnost v sektorju samozaposlenih v kulturi v Sloveniji. Vemo, da so slabi pogoji, da lahko danes bolniško koristijo šele po 30 dnevov, mi smo v Avstraliji, da morajo biti vsaj 4 dnevi, večja nadomestila, ampak to morajo še enkrat pa vendarle reševati nacionalne države. Mi na evropski ravni dajemo neke smernice in priporočila in seveda podpiramo s financami kulturo. Vidim replike, gospod Turk najprej, potem gospod Šoltes, gospa Joveva in še enkrat gospa Tomić. Najprej kultura ni univerzalna, kultura je slovenska, kultura je evropska, kultura je češka. To nas dela drugačne od drugih, nas pa seveda nekaj povezuje, kar se po mobilnosti tiče. Mislim, da imamo dobre zglede v znanosti in izobraževanju, kjer je kar nekaj programov, ki so namenjeni temu, da znanstveniki krožijo, da študentje krožijo, da učitelji krožijo in te programe bi podprl, da se izkoriščajo tudi za kroženje kulturnikov, ker se s tem, kako bi rekel, ustvarja neka evropska inteligenca, ki stvari vidi širše. Hvala, gospod Šoltes. Jaz bi seveda rekel, da se mi zdi, da tudi v okviru te nove agende za kulturo, ki je bila sprejeta v preteklem letu, se odpira prostor ravno za ta vprašanja. Res je, da je vprašanje seveda prekarnosti na trgu dela vprašanje vsake države lahko za sebe, ko ureja trg dela, ampak je seveda izziv tudi za Evropo in Evropa seveda ne sme mižati pred tem, da to postaja ena pretežna oblika novih sužnjelastniških razmerih, kjer pravzaprav delavci ostajajo praktično brez vseh pravic v odvisnem položaju in to se seveda pozna se lahko tudi pri ustvarjanju in umetnosti. Hvala. Gospa Joveva, vi ste bili naslednji. Mogoče sam za začetek na hitrco, jaz izhajam iz multikulturnosti tako zato, ker so moji starši iz Makedonije oziroma Bolgarije in zato, ker sem z Jesenic, pa nimam težav z življenjem v multikulturnosti in mislim, da je to prej prednost kot slabost. Kar se tiče mobilnosti, sem že rekla, sistemski ukrepi in boljša razporejenost sredstev finančnih. Mogoče je pomembna tudi mobilnost državljanov kot takih v smislu njihove kulturne osveščenosti, bom tako rekla, ker po mojem mnenju je kulturna osveščenost ključna tudi pri tem, da se jih potem težje manipulira s kakršnimi koli lažnimi novicami ali pa... Ok, bom končala. Gospa Tomić je bila naslednja. Ja, hvala. Hotela sem povedati, da v tem mandatu Levica predseduje odboru za kulturo in jaz kot predsednica sem vedno pustila odprta vrata vsem kulturnikom in smo tudi naslovili že vprašanje bolniških zaprekarce za 3. dan. Izgubili smo vmes ministra, ki se je s tem močno strinjal, vendar bomo vztrajali, da se to dokonča ta zadeva. Potem smo tudi skupni kritiški portal vzpostavili, da imamo lahko nekje polje refleksije. Zdaj bomo naslovili vprašanje baletnih umetnikov, kajti varčevanje je najtežje prizadelo ravno kulturo. Res je, samo sekundo, naslednji je gospod Perič, da se prijavi k besedi. Res je, da nekatere stvari se zagotovo tiče nacionalnih politik in nacionalnih držav, ampak vsi tudi vemo, da na ravni Evropske unije se pravzaprav usmerjajo ključne politike, ki se potem prevajajo v nacionalne zakonodaje v veliki meri in zato je to danes pravzaprav naš izziv in naše vprašanje, tako da še enkrat v tem sklopu govorimo o mobilnosti, govorimo o evropskih politikah do mobilnosti umetnic in umetnikov. Gospod Perič, izvolite. Ne rabimo vedno čakati Evropsko unijo, da nam bo kaj povedala, da moramo narediti, ker se verjamem, zavedamo, da so številne stvari, ki jih je potrebno. In tudi odprava tipičnih oziroma omejevanje tipičnih oblik dela ni nekaj, kar pesti samo področje kulture, ampak še številne druge. Tukaj so predvsem v trenutnem ustroju na potezi države članice Evropske unije, pa lahko tudi pripomore s številnimi ukrepi, kot če nadaljujem, kjer sem prej končal. Torej, predvsem spodbujanje teh vsebin v izobraževalnem sistemu, ki se potem prevedejo tudi znotraj trga dela in so tudi ustrezno, na ustrezen način zaščitene in plačene tudi z vidika avtorskih pravic. Hvala, gospod Savič.
Jaz bi se sicer strinjal, ne, da je kultura stvar posamezne članice, ampak bi se pa tudi strinjal oziroma bi pa tudi opozoril, da so članice, konkretno Slovenija, zelo dobre pri, jaz bom temu rekel, prepisovanje strategij iz Evropske unije in da pač to, kar se dogaja na Evropski uniji, slej ko prej zaide v taki ali drugačni obliki v naš prostor in da je zelo pomembno, da se pač predstavniki ljudstva na evropski ravni zavedajo te svoje funkcije, če rečemo signaliziranje tega, kaj bodo potem nacionalni parlamenti delali oziroma v katero stran se bodo usmerjali. Najlepša hvala, gospod Šoltes, vi ste imeli še eno repliko? Ja, sem samo hotel reči, da če se želimo pomagati kulturi in če želimo seveda ovrednotiti in jo postaviti na pravo mesto, je pomembno tudi, da jo čim bolj konzumiramo. Ne, da jo čim večkrat najdemo na svojih straneh življenja, ker tudi na ta način, če kupujemo filme, če gledamo filme, če kupujemo knjige, če skratka smo del tega umetniškega vrtiljaka, mislim, da lahko damo tudi pomemben prispevek potem k boljšemu, če reče vsaj malo boljšemu stanju na strani umetnosti. Je pa zagotovo zelo pomembno tudi, v kakšnem sistemu ta kultura sploh nastaja in ali lahko kultura sploh nastaja, da se jo konzumira, in to pa je odvisno tudi od vseh vas, če pridete v Evropski parlament. Ima še kdo kakšno repliko? Gospod Perič, enkrat gospod Turk. Hvala. Ja, če poznamo zgodovino Slovenije, vemo, da nismo nikoli imeli idealnih pogojev, nikoli tako zelo idealnih, kot jih imamo ta trenutek, pa smo kot narod, kot jezik, kot kultura preživeli. Tako da se v tem smislu ne bojim, bolj me skrbi to, da ne bi znali v nekih novih pogojih digitalizacije poiskati rešitve, ki bi recimo našo kulturo ali pa naš jezik, ki je malo številen, obranili pred tem, da se amerikanizira, da postane angleška. Tako da tukaj moramo biti zelo pozorni in skrbeti za to, da je recimo, če konkretno govorimo o jeziku, zelo prisoten na polju digitalnega. Gospod Turk še? Še 30 sekund o prekarnosti. Problema se zavedamo, ni samo problem kulture. Začasnih zaposlitev se ne bo mogoče v prihodnosti izogniti, nujno pa je, da se jih izenači po pravicah, po dolžnostih z ostalimi zaposlitvami, tudi zato, da ne predstavljajo nelojalne konkurence oziroma dumpinga na trgu dela. Tako da enaka varnost, enaki stroški, pa se bodo stvari za vse boljše odvile, kot se trenutno. Dobro, še gospod Ahčin in gospa Jove, še vi ste imeli repliko, potem pa, če je to, zaključimo s tem krogom. Ja, ker ste glih omenili amerikanizacijo, ja, tukaj bi se strinjal v bistvu, ampak da so v zadnji neki tokovi, tudi amerikanizacija, ki sponzorirajo neko umetnost, ki ne spada v naš prostor, in kar se tiče prekarnih umetnikov, jaz bi totalno podprl to. Ampak, tako kot sem prej omenil, da bi na drugačen način izražali svojo umetnost, ki bi združevala narode, ne razdvojevala jih. In če en naredi neko umetniško sliko, ki ena policajka urinira v zaprtem prostoru in dobi za to nagrado, zame to ni umetnost, ki združuje narode. Se vam je iztekel čas, tako in drugače. Tako da najlepša hvala za ta krog. Zdaj bom pravzaprav besedo prepustila novemu moderatorju, ki bo spregovoril in odprl temo sredstev znotraj Evropske unije. Ja, ko smo sedli na sestanku in smo izbirali teme, ki jih bomo postavili vam, so rekli, ne najprej na budžet skočiti takoj, da ne bojo mislili, da je govora samo o denarju, ampak na koncu dneva, no, seveda brez denarja tudi kulture ni. Tako da pravzaprav prvo bi jaz postavil en tak quick fire rundo vprašanj, kjer bi samo na kratko vas vprašal, ali podpirate to podvojitev proračuna, pa bom potem naredil še nadaljni uvod, pa sledijo nadaljna vprašanja. Ja, no, tako kot sem že prej omenil, mi bi absolutno podprli podvojitev proračuna, če bi bila seveda smer, če bi šlo v smer, ki bi združevala evropske narode, ne razdvojevala. Hvala. Ja, kar se tiče sklepa prejšnje sestave Evropskega parlamenta, da se pač vsaj 1% proračuna EU nameni kulturi, ne, in da se podvoji. Jaz osebno podpiram oba sklepa. Ne. Bo pa to, koliko sredstev bo namenjenih za program Ustvarjena Evropa 2021-2027, še stvar pogajanja, kakor slišim, so že končana. Ne. V sedanjem sklicu parlamenta so v skupini ALDE,
ki se jim bomo tudi evropski poslanci SAB priključili, jasno podpira vlaganje več v sredstev v kulturo. Ne? Bom pa odkrito povedal, da so malce bili zadržani do tega, ker morate vedeti, da če bomo denar preusmerili takoj v štartu v kulturo, potem pa ostali programi ščitene Evropske unije bojo v kriznem obdobju. A ne? Gospod Berek, hvala lepa, sem vam malo zamižal na eno oko, ker niste imeli nobene replike prej. Nadaljne goste pa bi prosil, da malo krajše odgovarjate na dane vprašanja. Hvala lepa. No, v Evropskem parlamentu smo na priporočilo naše poslanke, socialistke, demokratke iz Italije, Silve Costa, februarja sprejeli predlog podvojitve proračuna, torej z današnje 1,46 milijard evrov, v naslednji finančni perspektivi na podvojitev 2,8. In to je zdaj seveda predmet pogajanj. Vlade evropske se bodo začele o tem predlogu pogajati. Mi smo ambiciozni, tudi nekaj novosti je, omenila sem prej, mobilnost je izpostavljena, ustvarjalcev, dediščine, mladi talenti predvsem, da bi lahko krožili. Tu je nekaj novitet, vlade bodo pa pokazale, ali imamo ta manevrski prostor, da tako ambiciozen proračun tudi izglasujemo. Pogajanja bodo jeseni. Hvala. Gospa Joveva. Okay, v LMŠ čisto kratka bom, seveda podpiramo to podvojitev sredstev, zato ker je ta program Ustvarjalna Evropa dober. Mogoče, glede na to, da večkrat poslušamo o neučinkovitosti črpanja evropskih sredstev, je tle za izpostaviti, da so slovenski kulturni producenti bili tretji na listi Evropske unije po uspešnosti črpanja sredstev iz tega programa, tako da je že to en razlog več, bom rekla, za podporo podvojitvi sredstev. Hvala lepa. Gospod Perič. Ja, hvala. Torej v SMC-ju podpiramo vsekakor ta ukrep in če pogledamo spet malo nazaj v zgodovino, vidimo renesansa, humanizem. Vedno se je na področju kulture dogajalo, kadar je bil zlasti ta, dajmo temu reči, srednji sloj močan, ker je lahko potem konzumiral in tudi podpiral kulturo, tako da je tukaj pomembno predvsem krepiti vlogo državljana kot takega, da si lahko te vsebine tudi privošči, ker bo s tem tudi kulturo kot tako držal gor. Hvala lepa. Gospod Savič. Lista Povežimo se podpira dvig proračuna za kulturo, še enkrat pa poudarjamo, da je tukaj treba narediti en konkreten premislek, način, kako se ta denar razdeljuje oziroma kako se ta denar potem, kako se poraba tega denarja nadzira in kakšni so dejanski učinki takih programov. Hvala lepa. Gospod Šoltes. Ja, se tudi mi podpiramo podvojitev proračuna, bo pa seveda zanimivo spremljati, kako bodo ta pogajanja potekala, ker ta načrt je res ambiciozen in hvalevreden, da se postavi to področje tako visoko tudi v finančnem smislu. Ker nekatera področja znotraj EU finančne perspektive so dosegle tudi renesanso v trikratni recimo podvojitvi, kot je recimo Erasmus plus in nekatere druge vsebine. Torej nek premik se dogaja in to bo en velik preizkusni kamen, kaj za trenutne evropske voditelje res šteje. Ali prepoznavajo kulturo kot enega pomembnega generatorja tudi prihodnosti vizije Evropske unije, ki jo trenutno žal nima, ker je prej razvojena tudi zaradi takšnih stališč, ki kličejo nacionalizmom in razvajajo to enotnost Evropske unije, ki jo bogati ravno kultura in tukaj se mi zdi, da je velika priložnost, da dokažemo, da je kultura ena danica, ena svetla zveza naše prihodnosti in nujno potrebna za renesanso. Hvala lepa. Gospod Turk. Na okroglih mizah, kjer se govori o kulturi, vsi obljubljajo dvig sredstev za kulturo, tam, kjer se govori o znanosti za znanost, tam, kjer se govori o kmetijstvu za kmetijstvo. Preden bi odgovoril na to vprašanje, bi moral vedeti, za katero stvar bo pa denarja zaradi tega manj. Tudi si ne smemo obetati, da bo iz teh sredstev se bistveno izboljšal položaj v slovenski kulturi, ker so evropska sredstva in zelo majčken delček vsega, mogoče 5%. Strinjam se s tem, kar je bilo povedano o pomembnosti kulture in povezanih področji za razvoj gospodarstva. To pomeni, da lahko tukaj tudi gospodarstvo opravi večjo funkcijo in večjo funkcijo lahko opravijo meceni. Lahko opravijo posamezniki, ki prepoznajo v vlaganju v kulturo in kulturne dobrine priložnost za to, da višek svojih sredstev plasirajo tja. Hvala lepa. Gospa Tomič. V Levici absolutno podpiramo dvig sredstev za kulturo tako na nacionalnem nivoju, tako tudi na evropskem, kajti zelo pomembno je podpirati raznolikost kulturnih izrazov različnih producentov, predvsem
tudi projekt Horizon 2020 je zelo pomemben, kot Erasmus, ki ste ga prej omenjali. Vsi ta sredstva so nekje usmerjena za izmenjavo, je pa treba reči, da je treba debirokratizirati postopke pridobivanja teh sredstev, kajti vsak, ki je kdaj izpolnjeval formularje, ve, da je to mission impossible. In tudi truditi se za decentralizacijo kulture, da ni samo v centrih, ampak da je razpršena in razporejena in da ima vsak ustvarjalec, kakor tudi konzument, možnost dostopa do kvalitetne kulturne produkcije. Preden nadaljujem, se je gospa Fajon še oglasila za repliko. Hvala lepa. No, treba se je zavedati, ko govorimo o vlaganju, večjem vlaganju sredstev v kulturo, da seveda to pomeni tudi pomembno spodbudo za gospodarstvo. Gre namreč za odpiranje novih delovnih mest. In do leta 2016 smo imeli podatek, da je več kot 8 milijonov ljudi že zaposlenih v kulturi, da na Dunaju recimo pravijo umetniki, če vložiš 1 evro v kulturo, boš dobil dobiček ven 2 evra. Torej več kot vložiš v kulturo, to hkrati ima posledice na gospodarstvo, ima socialne razsežnosti, odpiranje delovnih mest in neko zagon rast. Hvala lepa, gospod Šoltes. Dotaknil področja nadzora. Ker se mi zdi to tudi ena od zelo pomembnih stvari pri obravnavi javnih financ, tudi evropskega proračuna. In ravno to Evropi manjka. Govorimo o programih, govorimo o ciljih, govorimo o odpiranju delovnih mest, ampak ali imamo resnično analizo, kaj se s tem denarjem na koncu zgodi? Se pravi, kakšni so efekti, koliko se zato izboljša stanje na področju kulture, koliko od tega dobijo umetnike, pa zdaj ne govorim samo v finančnem smislu, ampak v izboljšavi njihovega statusa, položaja. Samo še to in končam, ker se je nemalokrat pokazalo, tudi strani Evropskega računskega sodišča, da je denar, ki je bil namenjen naprimer ustvarjanju novih delovnih mest za mlade, bil porabljen na način, da se bo odpiralo predvsem prekarna delovna mesta, ne pa trajna, ne pa tista delovna mesta, ki ustvarjajo to dodano vrednost. To treba je zagotoviti seveda tudi v kulturi, če pa to želimo zagotoviti, moramo imeti pa zelo jasno postavljene indikatorje za merjenje teh ciljev. Ampak torej kulturo pravzaprav sodimo po enakih kriterijih kot vse ostale stvari, ki se dogajajo na trgu. Torej, vkolikor je vložen evro v kulturi znaša 2 evra, potem takem je to dobra kultura. Vkolikor ne, žal poskusimo z nečim drugim. Seveda, to je potem kultura vlaganja, ne, in kultura nadziranja. V redu, gospod Tomič. Ja, kultura nikakor ne sme podlegati tržni logiki. Kultura je pač sama dovolj vredna, da jo lahko spodbujamo že zaradi tega, ker je tako pomembna, ker je cel spekter kulture in umetnosti, od vsega tega oblikovanja do poezije in slikarstva. Tako da bi rekla, da je zelo pomembno, da se v kulturo vloži tudi zaradi multiplikativnega učinka, kajti odnos, kdor ne dela, naj ne je, kot si ga je dovolil eden od ministrov prejšnje vlade, je nedopusten. Kulturniki delamo in tudi proizvajamo dobrine, ki so širše družbeno nujno potrebne, zato da se učlovečimo in da naša družba sploh lahko preživi. Gospod Turk najprej, pa potem gospod Savič. Omenjeno je bilo obzorje 2020, tudi tam je nekaj zgledov lahko za kulturo. En tak zgled je, da so tam našteti neki družbeni cilji, ki naj bi jih raziskovalni programi izpolnjevali in se potem pogleda, kater družbeni cilj, kater program izpolnjuje. Podobno bi bilo možno pogledati, ali kultura kakšnih od teh ciljev, kakšnem od teh ciljev prispeva. In druga stvar, ki je tam zelo prisotna, je evropska dodana vrednost. Ali je evropska dodana vrednost, če se nekaj financira iz evropskega proračuna, če je ni, je bolj pametno, da se financira iz lokalnih državnih proračunov. Hvala lepa, gospod Savič. Ko govorimo o nadzoru porabe sredstev v kulturi, sigurno tudi v listi oziroma na listi Povežimo se nismo za totalno, da rečem, neoliberalističen pristop do kulture oziroma da jo merimo z istimi vatli kot gospodarstvo, ampak treba je poudariti, da se zaradi pomanjkanja nadzora ravno na področju kulture dogajajo res očitne kršitve potrošnje oziroma porabe teh sredstev. In z nadzorom ne bi zdaj štel, da rečemo, vsakega evra, ampak bi tukaj posankcionirali oziroma rešili samo tiste probleme, pri katerih oziroma znotraj katerih izgine največje število pač sredstev. Hvala lepa, gospod Perič je bil naslednji, pa potem gospod Akčin. Ja, jaz mislim, da
potencialno zlorab na katerem koli področju ne sme biti ovira, da ne razmišljamo ambiciozno in da ne vlagamo v ta področja. Kultura je tudi vključena v to. Se mi pa zdi, da imamo v Sloveniji in še marsikje drugje veliko neizkoriščenega potenciala, predvsem v naši kulturni dediščini. Vsak vložek tudi na to področje nam lahko prinese številne in delovna mesta in priložnosti na področju turizma, razvoja, dodatnih storitev, tako da vložek v kulturo se vsekakor izplača. Hvala lepa, gospod Ahčin. Ja, se v bistvu lahko sam dopolnim, no, saj so že povedali, da v bistvu bi se tukaj strinjal z Levico, da vložek v kulturo, investicija v kulturo se res ne rabi meriti na ekonomski način, da bomo neki profita dobili od tega, ampak se gre za neko širšo družbeno korist. Samo ne na tak način, nažalost, ampak v tem bi se strinjal. V redu. Pa gospod Berek? Jaz bi se tudi strinjal z gospodom Ahčinom. Vsako vložen evro v kulturo se vrne večkrat. Ampak to, kar smo že slišali, kultura ni tržna dejavnost. Mi osebno v Sloveniji kulturo dialoga že zgubljamo, kaj pa še v Evropski uniji. Kakor vemo, v zadnjem obdobju je prisotna nacionalnost v Evropski uniji in posledično tudi kulture več ni. Zgublja se. In nekaj je treba na tem področju nujno narediti. Kulturniki tudi iz Slovenije odhajajo v tujino, iščejo boljši kruh, boljšo plačo, vendarle tudi k nam prihajajo taki ali drugačni. Torej, kultura počasi se v 15 letih Evropske unije ugaša tudi v Sloveniji, tudi v Evropski uniji in je nujno treba kaj narediti na tem področju. Hvala. Gospa Fajon? No, ko rešujemo težave in slovenska kultura, recimo, ker je bila omenjena, deluje v precej improviziranih pogojih, denar ni vedno nujno pomemben, je lahko obliž na rane, ampak včasih je potrebno zagotoviti res model, ki bo zagotavljal neko varnost, stabilnost. Ni nujno dovolj samo dovati dovolj denarja. Lahko pa dodam, da sem vesela, da nam je pa vseeno uspelo socialnim demokratom, zdaj, ko smo prevzeli kulturno ministrstvo, zagotoviti več sredstev za kulturo, iz 150 milijonov še dodatnih 30 milijonov, kar pa je neka spodbuda, da tudi slovenska kultura potrebuje zagon. Hvala lepa, gospa Joveva je naslednja, pa potem gospod Šoltes. Omenjena je bila kulturna dediščina, jaz se strinjam z kolegom Peričem, da je to treba izkoristiti, mogoče je za izkoristiti v okviru predsedovanja Slovenskega svetu Evropske unije, torej pozicioniranja Slovenije na kulturni zemljevid Evrope in s pomočjo kulturnikov ali pa sodelovanjem kulturnikov, se pravi, da bi bila ena od prednostnih tem ne samo zelena Slovenija ali pa v okviru zelene Slovenije potem še povezava s turizmom in konec koncev s kulturno dediščino. Hvala lepa. Gospod Šoltes je naslednji, pa potem gospod Tomič. Mene sicer zelo veseli, da ne govorimo o kulturi samo za 8. februar, da se takrat ne hvalimo, kako podpiramo kulturo, ampak da se o tem pogovarjamo tudi danes. Ampak se mi zdi, da je zelo pomembno, da tudi v Sloveniji spremenimo odnos do kulture in pa do kulturnikov. In razumem tudi v tem smislu. Kultura ni tržna dejavnost, je pa na trgu. In v tem odnosu tudi do kulturnikov kot neke vrste, kot nekateri so jih imenovali parazite države, se mi zdi, da je to ta diskus, na katerega moramo reagirati. Ne govorim o sovražnem govoru, govorim pa tudi o kulturnem ali pa nekulturnem govoru. In tukaj se mi zdi, da je velik manevrski prostor tudi v zavedanju o tem, kaj kultura sploh je. Hvala lepa, gospod Tomič. Ne govorimo o kulturi, kot pravi kolega Šoltes, samo za kulturni praznik, kjer jim Vinko krepke ošteje politikom, govorimo tudi pred volitvami, vmes pa bolj malo. Politike ponavadi vidim v dvoranah, na premierah in odidejo domov in pozabijo, da je za temi aplavzi tam na odru, da so usode življenja ljudi, ki morajo plačati položnice, ki morajo šolati svoje otroke. In produkcija kulturna stane, film stane, opera stane. Slovenija se mora odločiti, a te stvari bo imela. Mi nimamo nobenega kostumskega filma več, mi nimamo velikih opernih predstav, mi si ne privoščimo tega, česar so naši ustvarjalci sposobni narediti, država pa ni sposobna ali pa nima volje sfinancirati. Hvala lepa. Zdaj bi pa postavil še eno vprašanje, glede na to, da vas večina, po moje, več nima replik, bo to šlo malo hitreje skozi, boste imeli pa minuto časa, da na njo odgovorite. Namreč gre za CAE publikacijo oziroma publikacijo o ustvarjalni Evropi, ki je šla februarja 2018, kjer je zapisano, citiram:
Učinki programov Evropske unije na nacionalni ravni. Kultura ima pozitiven vpliv na številna področja in politike Evropske unije. Od zdravja do inovacij, od rasti in delovnih mest, mednarodnih odnosov, kohezije in migracij, tako dalje. Kaj je to posebno mesto oziroma kako razumete kulturo, če je mesto kulture, torej to, da je vrednota na sebi, ali je pač nek ovinek, ki kot slučajen stranski produkt proizvaja te želene učinke, torej zdravje, inovacije, ali pač mora iti za neko presečišče obojega, na kak način razumete kulturo, kako zagotoviti pogoje, prosim. Ja, omenil ste, da ima pozitivne učinke, če sem vas prav razumel. S tem bi se lahko strinjal, ja, če bi bila, kot sem že prej omenil, naš vidik kulture, bi imeli pozitivne učinke, sam v to smer, kot gre pa danes, pa nažalost pozitivnih učinkov ne morem videti prav veliko. Jaz bi sam nekaj povedal, jaz se ukvarjam z glasbo in vem, koliko napora je vloženega v eno umetniško delo in zato ocenim vse ustvarjalce. Stanje na kulturnem področju Evropske unije, kot sem že prej povedal, je dosti slabše kot pa na začetku pred 15 leti. In če mi ne bomo ukrepali, se pravi, če ne bomo poslali v Bruselj poslance, ki bojo poleg kulture nas zastopali na vsakem možnem področju, tiste, ki ne bojo tam sedeli in čakali nove volitve, vendar le bojo tudi nekaj počeli, se bo marsikaj spremenil tudi za Slovenijo. Kar se tiče kulturnikov v Sloveniji, precej manj je kulturnikov, ki odhajajo in so tudi v Sloveniji omejeni. Tako da, ko je gospa Tomičeva povedala, preveč je birokracije, preveč se vleče in vsako leto smeri bolj tonemo v neki kulturni luknji. Najlepša hvala, gospod Berek. Gospa Fajon. No, marsikaj se da narediti v Evropskem parlamentu. Bi samo želela mogoče tudi kot repliko, ker sem ravnokar predlagala za enega od nominirancev za nagrado Lux, za filmsko nagrado Miho Macinija Izbrisani, film o dobrih ljudeh. Ves čas imamo te festivale, jaz upam, da bomo s to nagrado ali nominacijo uspeli. Sicer pa kulturo razumem predvsem kot možnost izražene identitete. Skozi kulturo Evropejci izražamo identiteto, Slovenci izražamo identiteto. Tu gre za pomen krepitve kulture, izobraževanja, kar ste sami omenili, socialne razsežnosti, gospodarske razsežnosti, zunanje politične in smo spet tam na začetku. Kultura združuje, ne pozna meja in Evropa je bogata v svoji raznolikosti kultur. Najlepša hvala, gospa Joveva. Jaz bom rekla, da se strinjam s stavkom, da ni Evrope brez kulture. In je ključna tudi za vsa področja, ki ste jih prej omenili, tako ali pa drugače, prek kulturnih delavcev ali pa prek kulturnega obnašanja in kulture kot take. Mogoče je tle samo za izpostaviti, recimo, če govorimo pri mladih, izobraževalni sektor, ker si mladi čez udejstvovanje v kulturi lahko pridobivajo kompetence, ki jih potem lahko izkoristijo za, ne vem, za svoje delo, za svojo ustvarjalnost, kreativnost in tako, pa mogoče večji pomen v novem sklicu ali pa v prihodnosti dati tudi socialnemu podjetništvu. Najlepša hvala, gospod Perič. Hvala. Ja, vprašali ste, kakšno funkcijo ima kultura. Torej, jaz mislim, da je lepilo družbe, da je neke vrste most med narodi in nam pomaga razumevati stvarnost kot tako. Zdaj, mi smo pred nekim izzivom izoblikovanja evropske kulture oziroma sploh razumevanja tega, kaj je evropska kultura danes je. Sej nasplošno razumemo in to lahko z eno besedo rečemo humanizem ali pa če smo konkretni človekove pravice ali pa tiste liberalne politične pravice. Pustimo neoliberalizme in podobno, ko vedno mešamo. Ali pa demokracija v končni fazi. Vse to je nastalo kot neka naša skupna evropska kulturna dediščina, ki smo jo tudi v končni fazi izvozili še marsikam globalno in zavedati se moramo, da je Evropa ali pa Evropska unija nek zelo zanimiv cilj za marsikoga po svetu. Zato se tudi dogajajo migracije, ker živimo v nekem zelo ugodnem okolju, ki omogoča razvoj. Seveda ni idealno, čaka nas še ogromno dela, ampak dajmo se tega zavedati. Hvala lepa, gospod Savič. Hvala.
Jaz kulturo razumem kot enega od največjih interpretov pač tega, kar se dogaja v svetu, oziroma skozi kulturo reflektiramo dogajanje pri nas po svetu oziroma v našem okolju. Kultura bo vedno bolj pomembna, oziroma ta refleksija bo vedno bolj pomembna zaradi tega, ker se v informacijski, v digitalni dobi spuščamo na področje, ki je in odločevalcem in državljankam, državljanom popolnoma neznano, obstajajo neki novi odnosi, neke nove paradigme in kultura kot eden od, kot že rečeno, interpretov je tukaj, brez nje ne bomo preživeli. Hvala. Gospod Šoltes. Ja, kultura je vsekakor eno zelo bistro ogledalo duha časa, v katerem živimo. In seveda se ogledalo včasih bolj, včasih manj zapacka, ampak odvisno se kam potem kulturo postavimo v tem vrstnem redu vrednot, odnosov in norm. In ravno zaradi tega se mi zdi pomembno, če kulturo tudi skozi ta novi program, novo agendo Evrope kulturne spremljamo v odnosu do zdravja, do gospodarstva, do kohezije, do drugih vrednot ali pa obratno, kakšen vpliv ima zdravje na ostale druge segmente življenja. Želim samo to reči, odvisno kam postavimo nek segment v ta vrstni red vrednot. In s tem se kaže potem naše razumevanje do posamezne politike, tudi v tem primeru kulture, in na ta način kultura pokaže skozi svojo manifestacijo stanje duha družbe. In to je medsebojno povezan in usklajen proces. Tukaj se pa potem odpirajo tiste možnosti, o katerim smo govorili danes, glede finančnih sredstev, glede razumevanja delovnega statusa in pa razumevanje multikulturnosti kot tistega pogonskega goriva, če lahko rečemo tudi civilizaciji. Najlepša hvala. Gospod Turk. Se strinjam s tem, kar je rekla gospa Fajonova, da kultura daje identiteto. In evropska kultura, zahodna kultura je tisto, kar daje Evropski uniji identiteto in kar ji daje tudi smisel obstoja. Kako razumem kulturo, mogoče najboljš povedal s citatom Jordana Petersona. On je rekel, nekaj, česar ne vidimo, nas varuje pred nečem, česar ne razumemo. Tisto, česar ne razumemo, je kaos. Tisto, česar ne vidimo, je kultura. Skratka, vse tisto nevidno, kar določa tiste naše instinktivne reakcije v stvareh. Je kultura, je tisto, kar smo prinesli seboj, je tisto, kar so nam zapustili prednikov, je ta naša skupna evropska kultura, v kateri smo enotni Evropejci, pa vendar različni. Se pravi, enotnost v različnosti je tisto, kar je vodilo za razvoj evropske kulture. Lahko se strinjam tudi, da je kultura kot koncept, kot abstrakcija brez meja, ne more pa biti hkrati identiteta in brez meja. Najlepša hvala. Gospa Tomić. Naj znova opozorim, da je zadnje desetletje Evropska unija predvsem nam nalagala varčevalne ukrepe, ker je krepko okrnilo tudi kulturno produkcijo in tudi življenja kulturnikov. In čas je, da se to obrne. Pred časom so se v Evropski uniji celo pogovarjali o državljanstvu Evropske unije, če bi bili za to. Na tak način bi nekje radi okrepili to pripadnost Evropi, vendar ne moreš biti pripaden Evropi, ki ne skrbi za prav vse pravice in vse države svoje unije enako. In kultura je ena tistih, ki sledi vsakemu človeškemu razvoju. Poglejte, Slovenci celo razmišljamo o kulturalizaciji vesolja, pa želimo tam, ker pravimo, če se bo življenje preneslo v vesolje, tudi tam jih mora počakati kultura. In seveda je treba ločiti. Kultura je zelo širok pojem, ampak tukaj gre tudi za umetnost. Umetnost pa Slovenci imamo zelo lepo razvito, vendar jo premalo in vedno gre na račun neke dobre volje in entuzijazma njenih ustvarjalcev. Hvala lepa. Gospod Akčin se je javil za repliko prvi. Ja, zdaj me je že gospod Turk malo dopolnil svojo repliko še s citatom profesorja Jordana Petersona, ampak jaz bi se naslonil na gospod Fajonova, ki je rekla, da izraža identiteto. Mislim, neka tradicionalna evropska kultura že izraža identiteto. Današnja multikulturna scena definitivno ne izraža identitete evropskih narodov. Tako da... Identiteta? Umenil sem že te staro identiteto, stare vrednote. Vrednote, ki slavijo, ki častijo nek napredek, moč, nek, kako bi rekel,
Vse mislim, da smo vsi složni, da je kultura nekaj zelo dobrega, Nekaj, zaželenega ki jih in da, razdružuje. Taka situacija, ko bo vsak bo neki na svoji strani, vsak bo hotel neki svoje, multikulturnost, to je bilo že veliko študij na tem področju narejenih in so dokazali, da negativno korelira z napredkom družbe. Hvala lepa. Gospod Turk je še imel. Krajša replika je, da smo vsi, mi, ki smo tukaj že državljani Evropske unije, ne moremo to šele postati. Kar se tiče pa tega, kaj naj bi bila evropska kultura, kje naj bi bilo njeno bistvo, sem že omenil judovsko-krščanske korenine, lahko bi rekel Atene in Rim, Atene in Jeruzalem, racionalnost in duhovnost. Konkretno so pa to suverenost posameznika, enakost duš, nadnacionalnost, verska strpnost, ločitev religije od države, žrtvovanje sedanjosti za prihodnosti. To so neki izumi ali pa pogruntacije, ki so iz te judovsko-krščanske snovi prišle in marsikoga skrbi, da nobena civilizacija brez nekih presežnih osnov sploh ne more preživeti. Nimamo še takega primera v zgodovini, bomo videli, kako se bo to obneslo z Zahodom. Hvala lepa, gospod Šoltes. Mene je rekel, kar mal srh spreleti, ko slišim to, da pač kultura ni nekaj mehkega, ampak da kultura mora biti zapovedana. Ena identiteta, ki mi povemo, kakšna je ta identiteta, ki mi damo obraz in mi damo naš nasmeh, ki bo to. Ampak to smo že videli in to je nevarno. Nevarno, če kulturo poskušamo unesti v neko ideologijo in branjenje ideologije, različne ideologije smo v preteklosti že videli na ta način, ampak spomnimo se na preteklo stoletje, bomo videli, kaj in zakaj se uporabljala kultura tudi v duhu ali pa ideologije in fašizma, nacizma in tako. Hvala lepa. Gospod Berak se je javil. Jaz bi samo nekaj rekel, ko to poslušam. Mi danes govorimo o kulturi, prepleta se razna vprašanja, razni odgovori. Mi živimo v Sloveniji, skrbimo za slovensko kulturo, smo pridružena partnerica Evropske unije oziroma pač enakopravna država, kot vsaka država Evropske unije. V stranki Alenke Bratušek pač močno podpiramo in razlikujemo ljudi ne glede na versko pripadnost in nacionalno opredelitev. Vi morate nekaj vedeti, dajmo si že enkrat povedati. V Republiki Sloveniji živimo državljani in nedržavljani. Imamo ogromno kulturnikov, ki tudi niso državljani Republike Slovenije, pa uradno plačujejo dohodnino, šolajo otroke in spoštujejo slovenski jezik. Mogoče celo Boško pa kakšen koli politik. In sam še nekaj na koncu bi povedal. Kulturo dialoga zgubljamo najprej v politiki, pa potem v javnosti. Če pa pogledamo Twitterje, kaj se vse piše, potem nas je lahko sam sram. Hvala lepa, gospod Berg. Gospod Perič se je javil naslednji, se mi zdi. Pa potem gospod Savič, pa potem gospa Fajon. Ja, če pogledamo, kaj se danes dogaja, pa malo z distance, vidimo, da se tepe ta dva koncepta. Na eni strani je kultura miru, na drugi strani je neka kultura strahu. Zdaj, kdo bo tukaj zmagal, jaz upam, da ne bo zmagala kultura strahu. Je pa treba nekaj povedati, ko govorimo o Evropski uniji. Je to eden redkih projektov, ki se je izkazal, da je že 70 let zagotavlja mir, torej odsotnost kakršnih koli konfliktov, vojn in podobno. Tako da v tem smislu moramo ta projekt podpirati in moramo vse napore vložiti v to, da kultura miru prevlada nad čemerkoli drugim. Hvala lepa, gospod Savič. Pa še nekaj bi rad opozoril, hvala za besedo, ker smo zdaj v bistvu zašli iz te neke smernice. Združeni narodi so v ponedeljek, torek izdali poročilo, v katerem so opozorili, da nam svet oziroma da nam zemlja dobesedno pred očmi fizično propada. Izginjajo vrste, izginja zemlja, izginjajo kulture in lahko se mi tle zdaj pogovarjamo o tem, kaj kdo piše na Twitterju oziroma kaj je Jordan Peterson rekel v tisti svoji knjigi, ampak mogoče bomo pol prišli v situacijo, kjer se bomo mogli pogovarjati o tem, a se bomo vozili okrog s čolni, ker bo tukaj vse poplavljen, ali bomo jedli hrano, ki bo prišla iz edinega rodovitega območja, zato ker bo vse ostalo erodirano in tako naprej. In samo še to, glede na to, da je to eno od redkih soočenj, na kateri sedimo več ali manj vse stranke oziroma predstavniki vseh strank, bi jaz tudi pozval pač predstavnike, predstavnice, da se v svojih nastopih, tudi tam, kjer recimo lista Povežimo se nima, da rečem, dostopa, opredelijo recimo do problema hidroelektrarn na Muri, pa do ohranjanja ekosistema, ki bo pač
na koncu pod črto oziroma nadgradil kulturo. Hvala Ker lepa, če gospod Savič. če mi nimamo pač osnovnih teh pojmov razčiščenih o tem, kaj je spodaj, kaj je zgoraj in kaj je vmes, je vse citiranje Petersona in Twitterja brezpomembno. Jasno, hvala lepa, gospa Fajon. Jaz moram tudi eno repliko mlademu kolegu. Zelo lepo bi bilo, če bi bili sposobni se spoštovati drug drugega, sposobni spoštovati pripadnike drugih kultur, drugih ver, poznati njihove lastnosti, ne pa jih zlorabljati za strašenje. In to, kar pravite o tem multikulturnost ne, če vas prav razumem, spominja na neke zelo mračne temne čase zgodovine. Hvala lepa. Besedo bi dal še najprej gospe Tomič, pa potem še gospodu Ahčinu, pa zaključimo, pa bomo počasi prišli na vprašanje iz publike. Tako da, če ste imeli kakšne pomisleke, dajte strniti svoje misli in vprašajte. Ja, v Evropi se krepijo skrajno desna populistična gibanja in razna suverenistična gibanja, ki grozijo Evropi, da bodo povzročila njen razpad. Ravno tako bi nas Brexit moral opomniti, kam grejo te stvari, ne. Zdaj, sovražnost in nekulturnost v takšni komunikaciji in izločanje vseh drugačnih kultur, tukaj govorimo o kulturi, ki je zelo širok pojem. Tudi znotraj Evropske unije je kultura Romunije popolnoma drugačna kot kultura Slovenije ali pa, ne vem, Anglije. In zato moramo spoštovati in ceniti drug drugega, ne pa izključevati. Hvala lepa. Gospod Ahčin je imel še repliko, pa potem z gospodom Turkom zares zaključimo. Bilo mi rečeno, da si podajate vi ta mikrofon, ta pa zame, ker ne vem, a se jaz derem ali pretiho govorim. Jaz bi dal samo repliko gospodu Šoltesu, ki je rekel, da nekako jaz zagovarjam neko diktiranje kulture, take. V zgodovini je bila evropska kultura od srednjega veka naprej zelo podobna in so se bili narodi relativno podobni, pa jim niso neki razen katoliške cerkve mogoče diktirale neke kulture. In današnji multikulturalizem se mi pa zdi, da veliko bolj diktira neke tokove, kam naj bi se usmerjali, kakor to, kar jaz zagovarjam. Veliko več je te cenzure in politične korektnosti, tako da to, kar jaz zagovarjam, se mi zdi, da je veliko manj diktirano, kakor ta multikulti tok, se najbrž ne boste s tem strinjali sam. Hvala lepa. Gospod Turk, prosim še za poslednjo repliko tega kroga, pa če mu lahko pošljete mikrofon, potem pa dokončno vprašanje iz publike. Preteklo stoletje je bilo omenjeno kot primer nekulture, in dejansko prišlo je do tega, da je neko utopijo, ki je bila onostranska, da sta poskušali nadomestiti dve utopiji, ki sta bili to stranski. Ena je bila nacionalna oziroma nacionalistična utopija, druga je bila razredna oziroma komunistična utopija. Enostavno tako ne gre. Ravno tako je nevarno neke, bom rekel, mitske zgodbe o koncu sveta napenjati, ki so mitske, ki so, če hočete, religiozne, napenjati na, bom rekel, vprašanja današnjosti, ki so v svojem bistvu naravoslovna. In za konec bi še to opozoril, nimamo opravka samo z desnim populizmom in z desnimi strankami, imamo opravka tudi z levim populizmom. Najlepša hvala. Ja bi mogoče sam še nekaj. Še zadnja replika. Ne, samo želel, ko so bile pač utopije omenjene. Zadnji sem bral en dokument o tako imenovani EU-utopiji, kjer seveda ne bi bilo držav, kjer bi bile seveda EU kot enota z Evropejci, z temi identitetami. In če gremo v tej smeri, kar seveda je mogoče neka tudi vizija prihodnosti, se mi zdi zelo pomembno, da v kateri poti že gremo, da kulturi pustimo dihati, da jo čutimo in da jo razumemo, da če je del nas, pustimo, da je tudi del drugih, in to se mi zdi tudi en pomemben segment in signal multikulturnosti. Še gospa Joveva, potem pa resnično zaključimo ta krog in gremo na vprašanje. Jaz bom hiter, jaz sem sam hotela reči, se ne bom izkoriščala za kakršnakoli svoja politična sporočila, malo smo zašli. Pa bo mogoče jaz tista, ki bo postavila piko. Meni se zdi super, da se je izpostavljala kultura vsaj na začetku tiste stvari bolj konkretne, ki smo se pogovarjali, tako da se mogoče še, bom rekla, čestitke Radio Študent ob 50-letnici in to, da izpostavljajo tiste vsebine, ki so mogoče kje druge bolj zanemarjene, in se mi zdi super, da smo lahko imeli priložnost govoriti o kulturi. Najlepša hvala. Jaz bi tudi na tej točki omenila, da
vprašanja so bila zelo konkretna, kako boste z konkretnimi politikami, z konkretnimi zakoni, predlogi zakonov, uredbami in tako naprej umeščali kulturo v različne sektorje. Prišli smo nekam drugam, ampak ok, tudi to je verjetno pomembno. Na tej točki bi dala vprašanje oziroma možnost vprašanj publiki, če ima morda kdo izmed vas kakšno specifično vprašanje za kandidatko, kandidata ali pa za vse kandidate ali več njih. Prosim. Mogoče samo počakamo še kakšno sekundo, tam da se je že javila izmed gostov, tako da najlepša hvala. Malo si bomo mogli podajati tale mikrofon zaradi prenosa. Hvala. Vprašanje, ki bi ga imel zdaj na začetku, je bilo izpostavljeno, da Slovenija v bistvu ne more na nek način drugega kot slediti evropskim direktivam. Jaz mislim, da v kulturi pravzaprav ni čisto tako. Jaz mislim, da v velikih stvareh, pustimo zdaj subsidiarnost pa druge stvari, ki sploh onemogočajo to, ampak mislim, da številnih stvari, številnih debat, ki jih ima Evropa, bom rekel, začeli bi lahko o odsotnosti različnih študijev, ki so prisotni celo na Balkanu, od kulturnega menedžmenta in tako naprej in tako naprej. Slovenija nima. Zato bi imel ampak res konkretno vprašanje, kaj konkretno boste naredili za Slovenijo, bi rekel, v tem mandatu, se pravi za približevanje Slovenije resnično tem evropskim smernicam. Ampak seveda konkretno. Pustimo zdaj debate o multikulturnosti in ne vem kaj, ampak konkretno, kakšne konkretne korake nameravate narediti v tem smislu za, rekel, dobrobit Slovenije. Najlepša hvala. Želi kdo specifično izmed vas odgovoriti na to? Konkretne smernice, ki bodo pomagale dobrobitu Slovenije in jo približale standardom Evropske unije na področju kulture. To je bilo vprašanje. Boste začeli kar? No, jaz Slovenije nikakor ne bi približal tem današnjim standardom evropske kulture, tako da... Dobro, hvala. Grem kar tukaj po vrsti. Ste vi želeli? Lahko. Okay. Pa boste si potem podali. Zdaj, jaz sem prej že nakazala, da je veliko, ko govorimo o kulturi v nacionalni domeni, je pa res, da dajemo določene smernice, ampak konkretno se bom zavzemala še naprej za povečanje, ambiciozno povečanje denarja za kulturo, za ureditev pogojev za zaposlene v kulturi, tudi ko gre za prekarce, za konkretno tudi zato, da bi ena od kulturnih hiš, ki jih Evropska unija vzpostavlja v tretjih partnerskih državah ali za Afriko ali zdaj za Zahodni Balkan, da bi ta hiša bila v Sloveniji. Ta pobuda z Ministrstva za kulturo je že šla na Bruselj jeseni lani. In pa seveda zato, da vse to, kar je danes dobrega, kar imamo dobre prakse za mobilnost, skušamo čim bolj spodbuditi tudi na nacionalni ravni, da bo podpirala tovrstne politike. Hvala, gospa Fajon. Gospa Joveva. Jaz v bistvu lahko samo podpišem povedano, mogoče dodam še enkrat samo glede predsedovanja Slovenije. Tam je po mojem velikega manevra, kjer se lahko izkoristi in se konkretno tudi Slovenijo umesti in se večji poudarek da torej v povezavi z zeleno Slovenijo in turizmom in kulturno dediščino in mogoče tudi na tem področju se kultura bolj promovira. Gospa Tomič, mislim, da se je naslednja oglasila, pa potem gospod Turk. Ja, predvsem povečanje sredstev, bolj redne in stalne zaposlitve, nabor socialnih pravic, varnost ustvarjalcev v kulturi in potem kulturna izmenjava, pač možnost gostovanj, koprodukcij, filmskih koprodukcij, gledaliških koprodukcij, poenostavljanje razpisnih pogojev. In ena zelo konkretna stvar, ker me čas lovi, je, da v časih varčevanja recimo smo naredili totalno neumnost in smo poenotili upokojitveno starost, naprimer baletnikov. S tem se bomo tudi ta teden ukvarjali znotraj odbora za kulturo, kajti baletnik pri 65 ali baletnica ne more plesati po špičkah. To lahko predpiše samo birokrat, ki nikoli ni videl, kako ta stvar od blizu izgleda. Tako da zdravo pametjo in z veliko empatije in posluha za vse in cel spekter kulturnih ustvarjalcev. Kajti vemo, da ima vsak spekter oziroma vsak profil svojo specifiko, ki jo je treba spoštovati. Tako da predvsem normalno preživetje kulturnega sektorja in ustvarjalcev in delati na tem, da se lahko
čim več kulturnikov tudi mednarodno predstavi. Hvala. Gospod Turk, vi ste bili naslednji. Jaz bi nadaljeval tam, kjer smo končali ali pa kar smo počeli med predsedovanjem, ki ga je imela Slovenija leta 2008. Jaz se takrat spomnim, da sem imel v Bruslju eno predavanje za komisijo, tudi Barroso je bil tam in tako naprej, kjer smo v bistvu lansirali v Lizbonsko strategijo kreativnosti oziroma kreativne industrije in posledica tega je bilo Evropsko leto kreativnosti kasneje čez nekaj let. Delal bi to, kar smo začeli takrat, se pravi, kako okrepiti kreativne industrije ravno s tem stapljanjem dizajna, kulture, znanosti, raziskovanja, inovacij in tako naprej, ker tukaj je niša za evropsko industrijo in tukaj so na koncu delovna mesta, ki bodo ustvarila dodano vrednost, iz katerega bomo vse te lepe, krasne stvari financirali. Gospod Perič, vi ste bili naslednji. Ja, hvala. Jaz ne vem, kako bo gospa Tomić dosegla oziroma delala pokojninsko reformo, če bo postala evropska poslanka, ker to mora narediti nacionalni nivo. Kar se pa čisto konkretnih, ja, zagotovo, ampak jaz sem tudi slišal vprašanje gospoda. Torej, konkretno, jaz vidim tukaj rešitve predvsem v tem, da se še dodatno zaščitijo in okrepijo intelektualne pravice, torej zaščita intelektualnih oziroma avtorskih pravic vseh ustvarjalcev na področju kreativnih aktivnosti, tudi gospodarstva in kulture in pa tudi predvsem moramo veliko več napora vložiti v to, da se Evropa oziroma Evropska unija kot taka zaščiti pred mastodonti iz tujine, kot so Google, YouTube, Facebook in podobni. Ti zelo pomembno determinirajo tudi našo kulturno krajino, če hočemo. Gospod Šoltes, samo da naredimo en cel krog, potem pa replike, vas vidimo vse. Jaz mislim pa, da je zelo pomembno, zelo konkretno, da ostanemo in postanemo spet ponosni na našo kulturo. In da seveda v tem delu pomagamo odpirati vrata. Znotraj in zunaj, se pravi v okviru Evropske unije. In konkretno smo na točki, ko bo treba prepričevati šefe držav, da podprejo to povečanje proračuna za kulturo, znotraj katerega sem prepričan, da lahko naredimo veliko glede izboljšanja statusa. Predvsem pa, kot je bilo prej rečeno, tudi sam zelo podpiram debirokratizacijo postopkov, bolj poenostavljeno user-friendly razpise in pa seveda ustrezne kontrole. Ker včasih je žalostno gledati, kako sredstva odtekajo kot potok, kot reka, brez kakršnega koli jezu kontrole. Hvala. Gospod Savič je še imel... Dobro, ker ste bili direktno izvani, bom dovolila. Gospod Perič je sedel na ušesih, rekla sem, da bomo ta teden obravnavali to v nacionalnem parlamentu in lahko pride na odbor za kulturo. Namreč to so varčevalni ukrepi, ki so nam jih naložili iz Evrope in tako so naši birokrati pač naredili neumnost. Ampak pustiva tukaj zdaj to. Omenili ste mastodonte, Google, Amazon in Facebook in tako naprej. Ja, ti izjemno vplivajo na naša življenja, predvsem na sovražni govor, ki bi ga bilo treba na nek način omejiti, ampak tukaj bi izpostavila plačevanje davkov. Ko bodo ta mastodontska gospoda plačevala davke v državah, v katerih poslujejo, takrat bo tudi za kulturo in produkcijo, za zdravstvo, šolstvo in vse ostale podsisteme dovolj denarja. Dobro, zdaj pa takole, vidim vse replike, gospod Savič ni imel besede, pa potem gospod Berak, potem pa gospod Turk in gospa Fajon. Gospod Savič, prosim, če začnete. Hvala lepa. Mogoče en komentar, ne vem, če ima to vprašanje pač enoznačen odgovor, zato ker tudi znotraj kulturnega, da rečem, resorja oziroma področja obstajajo določene industrije, ki se, kot rečeno, tepejo med sabo. Videli smo recimo zdaj glasovanje o avtorski pravici v Evropskem parlamentu, kjer se je izrazito videla afiliacija z založniki, na drugi strani je bilo manj glasu neodvisnih producentov, končnih uporabnikov. Jaz mislim, da se moramo vsi truditi, da imajo vsi ali pa vse interesne skupine priložnost biti slišane, priložnost predstaviti svoje argumente in da se potem to kot družba odločimo, kam bi radi šli, v katero smer bi radi šli, kaj bi radi podprli, česa ne bi podprli in tako naprej. Zdaj govoriti, da rečem glih toliko, da ne, zdaj mi pa tle na list napišite, koliko boste dali tem, se mi zdi nesmiselno. Je pa, kot že rečeno, eden od večjih problemov, ki ga ima Evropska unija na globalnem nivoju oziroma v celoti, ravno to, da se različne skupine slišijo različno na glas in da se glasnost enači s pomembnostjo.
Jaz mislim, da je treba tukaj veliko narediti na tem, da bo pač glasnost pri vseh enaka in da bodo potem ideje res izvenele v čim širšem krogu, da bo odločitev potem o tem, kam gremo, toliko lažja. Najlepša hvala, gospod Perak. Malce težko vse to poslušati pa se zapomniti, ne. Mislim, da govorimo o kandidaturi za Evropski parlament, torej predstavniki Slovenije naj bi pošiljali v Evropo, ki se bodo seveda borili za svojo matično državo, bodi si na kulturnem področju pa vse skozi, ne. Kar se tiče baletnikov, in to je interna zadeva vsake države, mi v stranki SAB pošiljamo odločno, lahko povem, levo-sredinsko najmočnejšo kandidatko, dr. Angeliko Mlinar, ki je koroška Slovenka in ve, kaj to pomeni biti Slovenka v avstrijskem režimu, pa tudi bo zagovarjala stališča Republike Slovenije. Mi ne bomo igrali na orglice, ne bomo se s čebelami ukvarjali, ne bomo cepili pse, tako kot je nekako populisti počnejo v tem zadnjem obdobju. Je treba konkretne stvari rešiti. Kulturo slovensko propagirati, zaščititi. Z mladim kolegom pa se nekaj ne bi strinjal, da se ne bomo približali Evropski uniji slovensko kulturo. Glejte, kultura je odprt pojem, ne? In kultura se razvija na vsakem možnem področju, ne? In ne smemo biti zaprta država, ki se bo omejila samo na, če se vas prav zastopil, na mejah Slovenije. Mi smo pa vendarle Evropska unija, smo enakopravna članica Evropske unije, smo pa Slovenija, tudi ščitimo svojo blaginjo. Hvala. Najlepša hvala, gospod Turk je imel repliko, tako da. Zadnje čase dostikrat slišimo, kakšen problem je evroskepticizem in rojeva se ta evroskepticizem s kazanjem s prstom na Bruselj. Gospa Tomič je to naredila v zvezi z baletkami, ne? Verjemite, da se Bruselj ne ukvarja z baletkami, ostarelimi baletkami iz slovenske opere. Drugje po Evropi so to uredili, doma je problem, doma ga je treba rešiti. Jaz ga nisem, priznam, takrat, ko sem imel za to možnost. Kar se tiče pa zaščite pred Googlom, Facebookom, Instagramom in vsemi temi, kdor je bil na Kitajskem, ve, da se to da narediti, ampak ve, da si tega tukaj v Evropi ne želimo. Mi moramo najti z inovacijami možnost, da naredimo naslednje Google in Facebooke in podobne stvari. Hvala, gospod Turk, bi opozorila, da v slovenskem operi in baletu plešejo tako moški kot ženske plesalke in vsi se upokojijo v eni točki. Gospa Tomič, izvolite. Moram samo replicirati, narobe ste me razumeli. Prvič, mi nismo evroskeptiki, mi smo evrokritiki in imamo pač konstruktivne pripombe in ne mislimo odkorakati iz Evropske unije, tako da ne zavajajte. Posledica slovenskega baleta je posledica varčevalnih ukrepov, ki so nam jih na podlagi napačnih izračunov našega stanja bančnega naložili evrobirokrati, ki so obkroženi z 80.000 lobisti, razporejenimi v 11.000 skupin, registriranih lobističnih skupin. Čez prst je to cirka 100 lobistov na enega europoslanca. Tako da, lejte, kako bomo pa to reševali, je pa druga stvar. Znotraj našega parlamenta definitivno, vendar je prvo treba varčevalni krč sprostiti in dati tam, kjer se je vedno jemalo in kulturi se je vedno jemalo več sredstev in tudi tam, kjer smo zakonsko zavozili oziroma so pred nami zakonsko zavozili, popraviti, kar se da popraviti. Takole, še gospa Fajon in gospod Savič in gospod Šoltes, potem pa bomo zaključili ta krog, ker so zagotovo še kakšna druga vprašanja. Naj samo opozorim, da je bilo osnovno vprašanje to, na kakšen način s konkretnimi politikami boste pomagali promociji slovenske kulture in razvoju slovenske kulture. Smo skoraj nazaj pri bistvu. Najprej samo Violeta z evroskeptiki in nič narobe, dokler imajo konstruktivne kritike in predloge, kako bi lahko stvari izboljšali. Ne? Ampak kako bi lahko konkretno, pa moram reči, mi smo v Bruslju izgubili ogromno energijo v tem mandatu za copyright direktivo, kako zaščititi imetnike avtorskih pravic, ustvarjalce na spletu. In jaz moram reči, da obžalujem, da nam ni uspelo narediti reforme, ki bo zaščitila predvsem tiste majhne, pa srednje velike ustvarjalce, umetnika avtorskih pravic, ker smo sprejeli en zelo, zelo gnil kompromis z veliko konzervativno večino, kjer ne bomo uspeli zaščititi
majhnih imetnikov pravic v primerjavi z velikimi spletnimi portali, založniki. In tu naprej mislim, da bomo imeli mogoče, si želim še kaj manevrskega prostora, da bomo skušali še ne delati te mračne, temne prihodnosti interneta. Še zadnje dve repliki, gospod Šoltes in gospod Savič, potem pa zaključimo. Mogoče samo to, ta odnos Slovenija-Evropa, direktive, smernice, kako pravzaprav smo zavezani k evropskemu pravu, ki nas seveda potem pokoplje in nam vzame vso svobodo odločanja, ampak seveda ni res. Mnoge stvari lahko odločimo sami in mogoče samo v nek širši razmislek, seveda direktive imajo svoje zakonitosti, ampak po samem ustroju in pogodbi Evropske unije države članice prevzemajo direktive v svoj notranji pravni red po smislu in jih ni treba, rekel, neposredno in po črki prevajati. In ravno ta direktiva, copyright direktiva, kjer že samo ime pove, koga ta direktiva ščiti, copyright, to bo tudi en velik preizkus, kaj bo v tem primeru storila Slovenija. Ker kot vem, naša vlada ni imela zelo izdelanega stališča, ja, proti, mislim, da so bila ministrstva razdeljena pri tem, ampak to bo en tak zelo dokaz, kako razumemo našo zavezo do EU in kako razumemo zavezo do sebe, s tem seveda tudi do razumevanja kulture in avtorjev. Še gospod Savič in gospod Ahčin, potem pa zaključimo ta krog. Mislim, da sem vam na vprašanje že odgovoril. Jaz bi samo rekel, da če bi se pol toliko, kot smo se danes o Labodjem jezeru pogovarjali o labodih na Muri in o gradnji hidroelektrarnih na Muri in o pač ekološkem propadanju našega sveta, se mi zdi, da bi prej rešili veliko problemov, ki so podstat za vse ostale probleme, ki smo jih danes slišali, od migracij do socialnih problemov, do ostalih zadev. Tako da še enkrat pozivam vse pač kandidatke in kandidate, da naj se do tega problema opredelijo. Ne vem, zakaj se smejijo, ker pač ne vem, zakaj se smejijo, pika. Zaradi tega, ker je podstat vsega pač zemlja, okolje, ekologija in to prostor, fizičen prostor, v katerem živimo in delamo. Sam toliko. Hvala. Dobro, kot bodoči poslanke in poslanci boste morali hkrati razmišljati o številnih različnih politikah. Prosila bi za mikrofon, gospod Savič, še gospod Ahčin je imel repliko, potem pa zaključimo. Jaz bi samo vam, kolega, dal repliko, ko ste rekel, da bi podpiral to, da bi se Slovenija čisto zaprla. To bi bil polom, katastrofa za naš bruto domači proizvod, tako da absolutno ne bi tega podpiral na ekonomskem nivoju, niti slučajno. Bi pa seveda podprl to v političnem nivoju, ker se pač ne moram strinjati, da se podrejamo hlapcom, ki so hlapci še po mojem od Amerike, da tam ubogamo navodila iz povsod. Amerika dela sranje po celem svetu in Evropa potem nastrada in briše za tem. Mi se pa itak samo preklonimo tem političnim scenam in v političnem... Konkretno ste rekli, da se ne bi hoteli, da se kultura Slovenije... Ja, kultura. Ne trg dela, kultura. V redu, tudi kultura se ne bi strinjal s tem, da sprejemamo, sej tudi kulture ne bi sprejemal, multikulturnih tako Evrope, niti slučajno ne, ker mislim, da bi to ne... No, hvala lepa. A se je v tem času še porodilo kakšno vprašanje v publiki? Zadaj je bila roka dvignjena. Dobar dan, jaz bi pa vprašala gospoda, ki govori o utopiji, naslednje zadeve. Kako, kdaj, na kakšen način in kako uspešen bo postavljen nov evropski Facebook in Google. Namreč rekel ste, da je treba iti v tej smeri, pa vas sprašujem, kdaj. Gospoda Periča pa bi vprašala naslednje. Kako si predstavlja dodatno zaščititi likovna dela in zaščito prodaje v Sloveniji in v Evropi? Hvala. Torej prvo vprašanje, če prav razumem, za gospoda Turka. Ja, moja diskusija je šla predvsem v smeri kritike evropskih politik, ki vedno poskušajo omejiti, zatreti, kaznovati neke uspešne podjetja, ki niso nastala v Evropi, so pa v Evropi uspešna oziroma imajo veliko strank. Namesto tega bi morali spodbujati politike, ki bi v Evropi ustvarile prostor, kjer bi lahko nastale take inovacije. In ne samo inovacije v znanstvenem in raziskovalnem smislu, ampak predvsem trge, kapitalski trg, trg tveganega kapitala, ki bi znal potem te inovacije spraviti in zgraditi, zrast
v svetovna podjetja. Nekatere niše so, na nekaterih nišah Evropejci smo dobri oziroma imamo možnost, vezano je to predvsem na industrijo 4.0 oziroma povezava med informacijsko tehnologijo in realno industrijo, kar v Evropi obstaja, ZDA tega toliko nimajo, upajmo, da se Kitajci tega ne bodo lotili. Bom rekel, te splošne uporabniške zadeve so pa povezane s tem, ali je Evropa prostor, kjer je inovacija odprta in svobodna in je premalo. Hvala lepa, gospod Turk. Gospod Savič se je javil za repliko. Najprej bi dal možnost za repliko gospodu Saviču, pa vkolikor niste neposredno izvajani, bi vas prosil, da se zdaj vzdržite, pa mogoče bo katero drugo vprašanje namenjeno vam, tako da to repliko še pustimo, drugače pa. Hvala lepa. Na vprašanje, kako pripeljati Ameriko v Evropo oziroma kako narediti nov Facebook, nov Google, nekaj podobnega Facebooku smo že imeli v preteklosti. To je bil nereguliran sistem, kjer si imel, posamezniki so imeli gor profile, gor so se zbirale informacije, te informacije so se preprodajale oziroma so se pač prenašale okrog v nekih zaprtih krogih. Reklo se mu je UDBA. Pa kolega Turk po pisanju tudi s tem ni bil zadovoljen, tako da zdaj ne vem, kakšna UDBA 2.0 bi rad tukaj naredil. Jaz mislim, da je treba na nivoju industrije 4.0, kot se temu reče z najnovejšo brenčavko, predvsem poskrbeti, da bodo pač tehnologije primerno regulirane in nadzirane, da se bo tukaj izvajala davčna politika oziroma da bodo te velikani plačevali davke, ker vsak je uspešen, če ne plača davka, če odira svoje zaposlene in če pač preko davčnih oaz dobičke izvaja v lastne žepe in predvsem, da bo imela Evropa neko vizijo, kam bi rada na tem področju prišla. Imamo ameriški model, ne maramo ga, imamo kitajski model, ne maramo ga, imamo ruski model, ga ne maramo, treba se je odločiti, treba je pač postaviti neko vizijo in potem s to vizijo slediti naprej, ne pa samo kopirati in se ukvarjati s tem, kako bomo naredili isto, samo malo drugače. Hvala lepa. Dovolite mi, da naredim poseg pa zajezim tukaj, ker se mi zdi, da se ne tiče neposredno kulture, kljub temu, da ste bili izzvani, pa bi raje dal besedo gospodu Periču. Hvala. Torej vprašali ste, na kakšen način dodatno zaščititi likovna dela in druge prodaje, predvsem v Sloveniji in Evropi. Vse vprašanje je dejansko splošno, ker nek izdelek ima potem neko vrednost in tu je potem vprašanje zelo tehnično. Če se mi zavedamo Evropske unije, njena prednost predvsem v velikem skupnem trgu, znotraj katerega se da postavljati neka skupna merila, neke skupna pravila igre, kako se glede tega vedemo. Čisto tehnično vam jaz ne znam opredeliti, ker nisem strokovnjak na tem področju in verjamem, da je to izziv. Zagotovo pa je to nek izziv, ki ne sega oziroma ni zamejen zgolj v okvirih Evropske unije, njenega prostora, ampak sega tudi globalno. In v tem smislu je ena od funkcij Evropske unije kot taka, če gremo malo na polje gospodarstva, da tudi na drugih področjih, recimo v Aziji, z nekimi dogovori, z nekimi sporazumi, te standarde zaščite na področju okolja, na področju zaščite pravic in da ne naštevam naprej, dviga v nekem konsenzualnem smislu, tako da tudi tiste, ki potem lahko nek dosežek, torej neko pravico ali pa nek izum nekoga izkoriščajo na nepošten način, se temu potem izognemo in delujemo v bolj enakih pogojih. Ne vem, če sem vam odgovoril. Torej, glede dodatne zaščite, na kakšen način si predstavljate dodatno zaščito tega? Zdaj, poslanci kjerkoli, na nacionalnem ali pa na evropskem nivoju, težko najdemo neko tehnično rešitev, ker nismo strokovnjaki. Naša naloga je pa predvsem, da skoncentriramo dovolj politične energije in prisilimo vse tiste, ki imajo to znanje, te možnosti, da do te rešitve pridejo. Jaz predvsem vidim v tem smislu svojo nalogo kot politika, kot potencialnega evropskega poslanca. Gospod Tomič, dovolite mi, da damo še eno vprašanje publiki, pa bomo videli, kdo bo. Pod resor kulture spadajo gotovo tudi mediji in Evropa oziroma zgleda, da tudi Slovenija zadnje čase na področju medijev se ukvarja predvsem
s fake news, sovražnim govorom, rusko propagando in tako naprej. Mene bi pa sicer zanimalo nekaj drugega in sicer, kaj boste vi konkretno naredili za to, da bo omogočeno ne zgolj preživetje, ampak tudi razvoj neodvisnih in neprofitnih medijev, kot je tudi Radio Študent. Želi kdo začeti? Lahko jaz. Lahko? Okay. Že pred kratkim smo imeli en tak primer, ko smo bili deležni enega posega iz tujine, konkretno z Madžarske, ko je ravno posegal v svobodo oziroma avtonomijo bodisi medijev, bodisi, ja, sej pridem do tja, bodisi v uredniško politiko. Zdaj, razlikovanje med profitnim in neprofitnim medijem gre zgolj za neko ekonomsko logiko, ampak sam namen medija kot takega se pa ne bi smel v ničemer spremeniti. Odpiranje prostora, ne, na katerem koli polju, mislim, da je začetna evforija, ne, ko se je pojavil internet, ki je omogočil neko popolno demokracijo, kjer pravil dejansko ni bilo oziroma so se sproti postavljali, tukaj bo kolega Domen Savič znal veliko več povedati. Ta euforija je šla, je že mimo, ne? Vidimo, da je tržna logika zajela vse pore in tukaj je po moje prepustiti to neki nevidni prosti roki trga iluzorno. Tukaj je potrebno pač skrbeti predvsem za neko ustrezno regulacijo, ki omogoča dovolj odprtega prostora tudi za delovanje neprofitnih medijev. Hvala lepa, gospa Tomič je bila naslednja. Ja, mi pa v Levici razmišljamo o podpori za povezovanje javnih radiotelevizij, kajti vemo, da so javne televizije predvsem na udaru varčevalnih ukrepov, predvsem televizije lokalnega pomena popolnoma izginjajo in potem ti sovražni in tuji portali, ki širijo sovražni govor, lažne novice, ki potem zelo hitro lahko se prevesijo v sovražna dejanja, naraščajo. In to so mediji, ki so v glavnem, kot smo prej slišali, financirani iz tujine in zelo čudnimi, slabimi nameni. Z vzpostavitvijo skupnega medijskega evropskega prostora bi tako tudi prišli do bolj kredibilnih informacij, ki bi jih. In druga stvar je, varčevalni ukrepi so zelo udarili po novinarskem poklicu in novinarji so v izrazito prekarnem položaju, tako da je treba zaščititi njihovo delo, redne zaposlitve, predvsem zaščititi raziskovalno novinarstvo in žvižgače. Najlepša hvala. Gospod Ahčin se je javil naslednji, pa potem gospod Turk in gospod Savič. Jaz samo na kratko vidim problem v tem, da te neprofitni mediji ne bodo imeli dosti resursov za marketing, da se bodo spravili daleč, da bi lahko postali prepoznavni in da bi zajeli njihove ciljne skupine in bi rabili nekoga, ki ta marketing financira, in tukaj bi se pa mogoče hitro kakšen lobby ali pa kakšen, ki ima koruptivne namene, ki bi hotel seveda sebe na prvo mesto postaviti, pojavil, tako da po mojem bi malo podvomil pa v čisto nepristranskost. No, ampak če bi poskrbeli, da ta lobby ni koruptiven. Če bi poskrbeli, ne? Če bi? Ja, če bi pa, sam dvomim, da bi. V redu, hvala lepa. Gospod Turk? Ja, v tisti repliki, ki jo nisem dobil, sem hotel samo reči, da ne bom odgovarjal na potikanja o udbi, ne? Nič drugega. Kar se pa tega vprašanja tiče, najprej glede Radia Študent, imam zelo lepe spomine, ker smo tam v prvi polovici 80-ih let na Radio Študent domislili moj mikro, oziroma smo se zbrali tisti, ki smo potem to naredili, tako da znam ceniti, da obstajajo neke take točke civilne družbe, kjer pridejo ljudje skupaj, pa potem iz tega nekaj zraste. Kar se tiče samega medija, danes tako poceni, kot je narediti medij, danes ni bilo še nikoli. Tehnično tako enostavno narediti medij, kot je danes, ni bilo še nikoli. In mislim, da je neka ogromna vrednost, če lahko rečeš, da si neodvisen. Če te ne financira, če nisi odvisen od države, od proračuna, od lobiranja pri poslancih za to, da bodo tvojemu mediju nekaj dali, tako da si želim čim več take neodvisnosti Radio Študent. Kar se pa tiče javnih medijev, pa mislim, da bi bilo za premisliti na evropskem nivoju ali pa na slovenskem nivoju, ali je dan danes res samo televizija tisti medij, ki si zasluži pravzaprav prisilno oziroma davkoplačevalsko financiranje, ali ne bi
pravzaprav tega razširili še na kaj drugega, seveda ob spoštovanju neke pluralnosti oziroma profesionalnosti teh medijev. Hvala lepa, gospod Turk. Gospod Savič je naslednji in potem gospa Fajon. Hvala lepa. Vprašanje neprofitnih medijev in ali javnih medijev se tako na kratko pa na hitro da rešiti v 2-3 korakih. Najprej je pač treba zagotoviti bolj fair oziroma davčno politiko, ki dejansko pobira vse davke, ki so pač na trgu in ki na drugi strani skrbi za to, da je čim manj utajevanja oziroma utajevanja davkov oziroma da gre čim manj davkov v neke oaze. Druga stvar je, da se pač depolitizira vodilne organe javnih medijev, konkretno programski svet in ostali. In tretje je, da se razvije nek tip medijskih skladov, kot jih poznajo recimo skandinavske države, preko katerih se potem denar strokovno, profesionalno in ne po strankarski liniji pač deli med interesente na trgu v sklopu teh neprofitnih radijskih postaj in ostalih medijev. Zraven tega se pa pač, tako kot sem že danes večkrat poudaril, skrbi za nek nadzor, da je pač denar konkretno oziroma korektno porabljen. Hvala. Hvala lepa, gospod Savič. Gospa Fajon. Hvala lepa. Najprej bi izkoristila priložnost tudi jaz za čestitke Radio Študent ob rojstnem dnevu, jutri, če se ne motim, ne? Za neprofitne medije. Spomnim se zgodbe lani na Hrvaškem, ko mislim, da je več 10 neprofitnih postaj poslalo odprto pismo vladi in pristojnim organom na Hrvaškem, v katerem so opozorili na nemogoče finančne razmere in situacijo, in takrat so skušali ustanoviti neko neodvisno telo, ki bi pripravilo tudi razpis za pridobitev sredstev iz Evropskega socialnega sklada. Zdaj neke možnosti, neke mehanizmi tu za pomoč neprofitnim medijem so, vsekakor pa, ko gre za to, kaj lahko mi kot politiki naredimo ali pa evropske institucije, pa jaz lahko rečem, da smo stalno skozi različna orodja, ki jih imamo, opozarjali na pomen svobode, pluralnosti medijev, medijske zakonodaje, javnih medijev. Veliko teh stvari pa je spet nažalost tudi v nacionalni domeni držav, kako urejajo. Mi lahko na tej politični ravni zagotavljamo predvsem to, da je novinarstvo neodvisno, verodostojno in skušamo opozarjati na vse anomalije, ki obstajajo. Najlepša hvala. Čas se nam počasi izteka, tako da še 4 replike imamo najavljene. Naslednja je gospa Joveva, potem gospod Tomič, pa še gospod Savič in gospod Šoltes, potem pa bomo zaključili. Jaz bom hitra, mislim, da je prav, da se oglasim, ker sem bila novinarka ne toliko dolgo nazaj. Jaz bi podprla idejo v bistvu gospoda Saviča o teh medijskih skladih. Jaz sem tudi razmišljala nekaj v tem smislu, da bi bilo mogoče fajn narediti. Vem pa sama iz prve roke, kako težko je v novinarskem poklicu, ko se trudiš, da si seveda profesionalen in objektiven, ampak hkrati imaš neke pritiske, pa ne govorim o političnih pritiskih, ampak v smislu časovnega pritiska, ne kot takega, ker nimaš časa se vsaj v dnevnem newsu, bom rekla po domače, ukvarjati zgodbo kot tako, ker imaš samo, ne vem, 2 uri časa za nek izdelek, ki mora biti na koncu z določenimi standardi in se trudiš, da to dosežeš, ampak je zelo težko in mislim, da so tudi depolitizacija določenih medijev bi tle tudi prav prišla, ampak predvsem medijski skladi, ta ideja. Najlepša hvala. Gospa Tomič. Ja, naj se na Fajonovo navežem, ne samo na Hrvaškem, tudi v Sloveniji imamo zelo težke primere, predvsem lokalni mediji posebnega pomena, ki ne morejo sploh delovati. Imamo televizijske hiše, ki ne morejo enega kamermana plačati, kar pa pomeni potem, da se umika ta medijski prostor tem novim portalom, ki pa so izdatno financirani strani določenih strank ali pa celo iz tujine, ki širijo, kot sem prej omenila, lažne novice in strah. Tako da kljub temu, da imamo v zakonu zapisano, da lokalni mediji posebnega pomena naj bi dobili 3% zneska, kot ga dobimo z RTV naročnino, se to ne izvaja. Zakaj? Spet zaradi varčevanja. Ne vemo pa, kakšno nesluteno škodo delamo, kajti Slovenija ni samo Ljubljana. Decentralizirati je treba tudi poročanje in ti mediji so pokrivali dogodke, ki so se dogajali, ne vem, Prekmurju, Beli krajini, na Koroškem in
To izgubljamo in zaradi tega je treba biti pozoren tudi na to, da se tudi Slovenija, ne samo Evropa, pokrije medijsko. Hvala lepa, gospod Savič. Sem pa zdaj, mi je padla na pamet še ena ideja. Lahko gre pa Radio Študent do podjetja v večinski državni lasti Telekom Slovenija in jim reče, da naj jim dajo paket Nova 24 TV. Se pravi, ta paket omogoča, da pač podjetje v državni lasti izdatno oglašuje na nekem mediju, vsa politika ne bo nič rekla oziroma bo čisto tiho, denar se bo pač pretakal oziroma se bo preusmerjal. Edini, ki bodo v bistvu nasrkali ali pa v bistvu, ki bodo trpeli zaradi tega, bo, če se bo recimo nek posameznik spomnil opozarjati na to, zakaj pa zdaj Telekom Slovenije financira Radio Študent. Drugače je pa to neka praksa, ki se zdaj, kot že rečeno, na katero jaz osebno opozarjam od septembra lansko leto do zdaj dneva norcev 1. aprila, kjer sem rekel, ok, zdaj vsi vse veste in pač če nočete nič narediti, pa bomo pa to mogoče v prihodnosti še kodificirali. Ampak jaz mislim, da bi bila to ena od praks, ki bi jo bilo vredno preveriti oziroma potestirati, če deluje tudi na drugih medijih, ali je pač Nova 24 Telekom Slovenija neka specifika, ki obstaja samo v tem oziru. Mislim, da imamo manj klikov kot Nova 24, tako da mogoče neki manjši paket. Oni skrivajo te klike, noben ne ve, koliko je tle klikov, koliko je tle obiska, koliko je tle gledanosti. Kolegi iz oglaševalskih agencij mi govorijo, da je tam ta portal nekje okrog 50. mesta po MOS-u, gledanost 1%, tako da jaz mislim, da ste tam. V redu, hvala lepa, gospod Šoltes. Ja, za konec tudi z moje strani iskrene čestitke po tej častitljivi obletnici Radio Študent, da še naprej ostanete taki, kot ste, kolikor se da posvečeni publiki, ki vas spremlja, da še naprej tako odlično spremljate prenose nogometnih tekem 3. nogometne lige, kar je poseben unikum, zato si zaslužite posebno priznanje. In mislim seveda, da Radio Študent kot promotor ali pa kot na nek način vodnik tudi kritičnega mišljenja, kritične misli in včasih tudi zelo kritične muzike, ne sem za poslušati, ampak tako govorim v sami vsebini, si res želim, da še dolgo delujete v dobro družbe in da seveda pazite, da bo kultura govora in kultura dialoga ostala visoko tudi na vaši agendi še naprej. Hvala. Najlepša hvala. Na tej točki bi se zahvalil vsem gostom, hkrati pa vas izzval k temu, da se nam ponovno pridružite čez kako leto ali dve, ko bi vas radi vprašali o tem, na kak način dejansko skrbiti v parlamentu za implementacijo tega, o čemer smo sedaj tako z vetrom v jadrih razpravljali. S tem bi pa pravzaprav zaključil ta diskurzivni dogodek aktualno-politične redakcije, ki smo ga naslovili predvolilno soočenje oziroma kultura v Evropski uniji in vas hkrati povabil, da prisluhnete tudi naslednjima paneloma. Tjaša, izvoli, beseda je tvoja. Najlepša hvala tudi vsem kandidatkam in kandidatom ter seveda soorganizatorjem. Poleg Radia Študent so bili to še Zavod Motovila in Društvo Asociacija ter seveda Švicariji, ki nas je gostila. Najlepša hvala in srečno.